začel si sam pred 20 leti, vmes je bilo tako morje likov. Ja. Kaže, da boš spet končal sam, ali kaj? A boš sploh imel komu za predati? Ne, ne vem. Ne vem, kaj se bo to zgodilo. Hudo mi je, ne? Zdaj namreč, takrat, ko sem, jaz sem to povzel tako, se je rekel, po Star Treku, ne? In ko so prišli prvi fanti, jaz sem rekel, Radio Gaga Next Generation, ne? Mm. In zdaj vem, počasi predajaš Enterprise, ne? Ker Radio Gaga je Enterprise, vse jaz ga jemljam kot Enterprise, ne? Ne za dost se ne morate tržati. Dobre, ko so vse Enterprise, se je tržil pol, ko so junaki že odšli, so prodajali to zadevo. Ampak takrat so odkrivali Final Frontier, ne? In jaz sem hotel narediti Final Frontier slovenskega humorja. In sem imel namen to zadevo čim prej predati, ne? Pa zgleda, da in sem takrat pred enimi šestimi leti sem svoje like počas začel pokopavati. Angela je umrla, Dolanci je umrl, on je umrl, tretji je umrl, ne? In zdaj ugotavljam like, sem vse pokopal, ne? Kaj zdaj naredim? Ja, čist preprosto zadeva, ne? Vnuke imajo te ljudje, ne? Zdaj te vnuki so z istim glasom, z istim značajem, pa če živiš like, ki so že mrtvi, ne, v enih drugih osebih. No, jaz sem te glih hotel vprašati, mladi Guzman, mladi Bajraktari, smo spet v situaciji zelo podobni, začetku 90-ih let, tako, čas je za novo revolucijo, bomo šklo. Tako, ja, čist čas za novo. Boj proti tajkunom, ne vem, a jih boš aktiviral. Veš, zdaj bomo, ne, vse to bomo dal, ne. Uh-huh. Pa se bo spet zabavil sam sabo, ne. Ja, sej, ponovat se tako najbolj zabavimo. To, da bi pa recimo odpelal ladjo svojo v kakšne druge vode, čez mejo, ne? Kle si doma? Ne, ja, men, drug radijski projekt, pa ja. Ne bom zelo, ali boš pa prvi, če me boš čez 14 dni poklical. Uh-huh. Rad bi nekaj naredil, ker bo premaknal meje radija in televizije v naslednjih 5 letih. En skupen projekt, ki bo krhot. No, pa zanimivo, te pa ne mine ta žilca, da bi še delo kaj dolga, ne? To si davaj z glavo skozi zid, pa dokler gre, ok? Tajkuni hočejo imeti, ko imajo 100 milijona evrov na banki, hočejo imeti 200, ne? Jaz sem ta Radio Gaga spomenik ne morem nobenemu predati, ne? Ne bi ga rad postavil pred kongresni trg. Niti ga ne bi rad v grob s sabo nesel, ne? Zato moram postavljati nos po njemu. Uh-huh. Si kdaj razmišljal, da bi saj, ne vem, zapakiral za zanamce v en dober arhiv? Ali? Suhi jagodni izbor. Recimo, zelo mal in zelo sladko, zato pa igram zelo. O sladne pesmice. Uh-huh. Hvala.